V Podravskem društvu gluhih in naglušnih iz Maribora so se odločili, da stopijo na podjetniško pot. K temu jih ženeta predvsem vse bolj negotova prihodnost financiranja njihovih programov in brezposelnost članov. Kakšno obliko podjetja bodo ustanovili, se še niso odločili. Razmišljajo tudi o socialnem podjetju, zato smo se udeležili predavanja o socialnem podjetništvu v invalidskih organizacijah, na katerem je doktorica Alenka Slavec z Ekonomske fakultete v Ljubljani predstavila njegove prednosti in zakonitosti. Socialni podjetnik dela pravzaprav dobro za družbo in za okolje. In on identificira probleme, ki obstajajo na trgu, ki jih druga običajna podjetja mogoče ne naslavljajo ali pa jih ne naslavljajo dovolj ali pa ne dovolj dobro. Na probleme družbe se da odgovoriti na ta način, da si hkrati tudi donosen, če si pri tem inovativen in če pravzaprav narediš nekaj, kar trg dejansko potrebuje, ne pa kar samo ti misliš, da trg potrebuje. Če rešiš potrebo človeka, si naredil zanj neko korist, ker si mu dal nekaj, s čimer to potrebo zadovolji ali pa ta problem reši. In če ti to uspe, potem si na pravi poti, da si res uspešen v podjetništvu, hkrati pa pravzaprav narediš nekaj dobrega za ljudi ali pa za naravo, za živali, za rastline, za okolje, za zrak. Socialnih podjetij v Sloveniji zaenkrat je precej manj, kot je povprečje v Evropski uniji. Socialna podjetja v Sloveniji prinesejo približno 2% BDP-ja, medtem ko je v Evropi to povprečje 10%. Tako da z tega vidika bi lahko rekli, da v Sloveniji ni dovolj socialnih podjetij. Z mojega vidika država dela dovolj, dela nekaj, ampak je še vedno priložnost, da stvari delamo še boljše, predvsem pa ljudi izobraževati na področju socialnega podjetništva in jasno narediti ločnico, kaj socialno podjetništvo je in kaj socialno podjetništvo ni. Socialno podjetništvo ni življenje od subvencij, financ, ki jih dobimo od države, ampak socialno podjetništvo je v prvi vrsti podjetništvo. Spodbujanje podjetnosti v invalidskih organizacijah je po besedah doktorice Alenke Slavec še vedno izziv. Morda bo pomemben mejnik postavilo Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor, ki si želi odpreti svoj gostinski lokal, zaposlovali pa bi izključno osebe z okvaro sluha. Z podjetniško idejo, ki je inovativna, želimo tudi družbi dodati neko dodano vrednost z gostinski lokal, seveda nekaj ni nekaj običajnega, kjer bi bili zaposleni samo gluho osebje, bi to potem tudi pomenilo, da odpiramo in premagujemo neke tabuje, predsodke napram polnočutni okolici, hkrati pa tudi, da sami sebi damo opolnomočenje, da smo sposobni, da znamo ustvarjati. Sicer pa lokali, kjer strežejo pretežno gluhi, v svetu že delujejo. Takšen lokal obstaja tudi v Parizu, obstaja lokal v Brnu, v Kanadi obstaja, v Toronto en podoben lokal, kjer so zaposlene gluhe osebe. In tudi to nam je dalo neki dodatno motivacijo, da če so tam v teh krajih, kjer smo jih malo prej omenili, to uspeli, potem je to seveda veliko večja uspeh, verjetnost za uspeh tudi pri nas. Ker v Sloveniji nimamo izučenih gostinskih delavcev z okvaro sluha, podjetje Na Off za svoje zaposlene načrtuje pridobitev nacionalne poklicne kvalifikacije. Zato smo se povezali z srednjo gostinsko šolo za gostinstvo in turizem v Mariboru, kjer bojo takšna usposabljanja tudi pripravili za naše kandidate za zaposlitev. Svojo podjetniško idejo so že preizkusili v sodelovanju s štajerskimi restauracijami. Za svoj gostinski lokal v prvi fazi hrane sicer ne načrtujejo, ambicij za prihodnost pa ne skrivajo. Bo pa v lokalu veliko priložnosti za predstavitev sveta gluhih. Vsaka ideja se lahko razvija, lahko potem tudi zraste in lahko dodamo novo dodatno ponudbo. S čimer bomo tudi v lokalu stremeli k temu, da iz prvega nivoja bomo vedno večjo, vedno boljšo, kvalitetnejšo ponudbo in tudi vedno bolj raznovrstno ponudbo. Imamo v misli, v načrti, da bomo v
obliko lokala umestili tudi kulturne vsebine, izobraževalne vsebine, vsebine, s katerimi bomo predstavili svet gluhi. Na ta način bomo potem tudi širšim publiki, obiskovalcem, predstavili naš svet tišine. Podjetje Na Off bo poleg dobre ideje potrebovalo tudi nekaj sreče, da bo pridobilo najboljšo lokacijo za svoj lokal. Sicer pa pravijo, da je sreča na strani srčnih in pogumnih.